Klemen Klemen je trnovska zastava na dveh nogah, je model, ki je prešejkal rap sceno že konkretno število let nazaj, med drugim še vedno eden izmed najbolj poslušanih CD-jev, ko gremo z bebikami na morje, cela plata na glas in na repeat. Mislim, da je odlična popestritev kjergakoli rojstnodnevnega praznovanja, ki ga imamo. Skratka, človek, ki v bistvu ne piše neumnih tekstov, ampak nosi veliko sporočilnost, predvsem model, ki v rimah pove kešpičkam, kje jim je mesto. Sploh pa ne vem, eden izmed slovenskih rap ustvarjalcev, ki je prinesel ogromno vsebine na to sceno, in sem vesela, da je dober, in sem vesela, da mu gre, da se vrača na koncertna prizorišča in da se vidimo 4.9. v Kinu Šiški. Največjih fenomenov v Sloveniji zaradi tako imenovanega kompenzacijskega posla, ki ga je sklenil. To je nov način pridobivanja novih klientov v čistem ultrakapitalizmu. Torej, zadel si slovenski narod, Klemen, zadel si mlade in stare, zadel si jih v podnožje, zadel si jih od nadstavbo in končno je tebe zadel infarkt. Torej, zdaj je rezultat ena proti ena in jaz mislim, da boš s tem nadaljeval naprej. Če te zadane še pa možganska kap, se pa oglas pri meni, ker si dobrodošel, da bomo v družbi enakih. Hvala.